V tem videu si bomo ogledali, kako lahko prikazan enoosni primer obravnavamo po metodi končnih elementov. Metoda končnih elementov je numerična metoda za reševanje diferencialnih enačb. Uporabljali bomo pa 3 dvovozlične končne elemente dolžine L. Ko se lotimo, tako da obravnavano domeno najprej diskretiziramo. Če še enkrat prerišemo to domeno, tole je zdaj naša domena, naša palca in to zdaj razdelimo na 3 končne elemente dolžine L. En ta del je en končen element, tele točke so pa vozlišča končnega elementa. Se pravi, tole bo končen element 1, končen element 2, končni element 3 in pa vozlišče 1, vozlišče 2, vozlišče 3, vozlišče 4. Se pravi, končen element 1 ima vozlišči 1 pa 2, drug ima 2 pa 3, tretji ima 3 pa 4. Poanta metode končnih elementov je, da v teh vozliščih računamo diskretne vrednosti pomikov, se pravi, vrednosti primarne spremenljivke. Potem bomo tudi upoštevali, da recimo tole prvo vozlišče, da je podprto, takole. Na tem zadnjem vozlišču bomo potem upoštevali, da je sila. Na tem tretjem vozlišču bomo tudi pol upoštevali, da je sila. Pa čez prvo pa drug vozlišče bomo pa pol upoštevali, da je še porazdeljena obremenitev. Ko se lotimo, v tem videu bomo nalogo rešili na malo daljši način. Kaj naredimo? Za vsak končni element zapišemo enačbo končnega elementa. Prvi končni element ga zdaj prerišemo, se pravi, končni element je definiran takole, da ima 2 vozlišči, vozlišče 1, vozlišče 2. Na tem prvem končnem elementu je še tale porazdeljena obremenitev gor. Ta končni element ima 2 prostostni stopnji, se pravi pomik v vozlišču 1, pa pomik v vozlišču 2. To zato, ker je dvovozlični končni element, ima samo 2 vozlišči, 2 pomika in po vozliščih so definirani tudi 2 vozlični sili. To obrnemo v to smer, na prvega vozlišča od prvega elementa in pa osna sila drugega vozlišča od prvega elementa. In ta končni element je dolžine L. In zdaj zapišemo enačbo tega končnega elementa, pogledamo kakšne zapiske, kakšna je enačba. Tako, in to je enačba tega končnega elementa. To je matrični zapis, tule imamo 2 enačbe, zgornja vrstica, se pravi EA za L. Vsi ti parametri se nanašajo na ta končni element. Se pravi, L je mišljena dolžina tega elementa, E pa togost pa prerez tega elementa. Vozlišči 1 pa 2, zato ker ima ta element vozlišče 1 pa 2, oziroma pomika 1 pa 2, to upoštevamo. Sili vozlišči od tega elementa plus tile 2 integrala za porazdeljeno obremenitev. V tej enačbi so 4 neznanke, oba pomika pa obe osni sili, se pravi tole je v bistvu neznanka. Tale del vedno lahko rešimo. Tale integral, če bi ga rešili, se pravi n=1 minus x za L, integriramo od začetka pa do konca končnega elementa. Tale del je v bistvu tole porazdeljeno obremenitev ekvivalentno prestavo vozlišča. Če je n0 konstanten, velikost te porazdeljene obremenitve je n0 krat L in tale integral je v bistvu pol te obremenitve prestava eno vozlišče, to naredi tale, in pol obremenitve prestava drugo vozlišče, to pa naredi tale. Če bi zdaj šli tole pointegrirati, pa ne bomo zdaj naredili, se pravi, tale del se izkaže, da je točno n0 krat L polovic, se pravi, pol tele obremenitve gre v prvo vozlišče in tudi tale integral bo n0 krat L polovic, pol te obremenitve gre v to vozlišče. Če zdaj tole enačbo, če še tole upoštevamo, enačbo za tale končni element, se pravi, splošna enačba dvovozličnega končnega elementa in zdaj zapisana še za tale element, ker smo tele integrale tule, če bi jih pointegrirali, dobimo tale zapis tule. In zdaj tole ponovimo še za ostale končne elemente. Tako, za končni element 2, se pravi vozlišči 2 pa 3, pomika 2 pa 3, to upoštevamo tule, vozlični sili končnega elementa, pa ker je n konstanten, vemo, da iz teh integralov bomo dobili tale člen. Se pravi, pol tele obremenitve gre v eno, pol te obremenitve gre v drugo vozlišče. Za tretji končni element po definiciji narišemo končni element na vozlišči 3 pa 4, to smo upoštevali tule, vozlični sili, porazdeljene obremenitve pa na tem vozlišču ni. Tako, korak 1, za vsak končni element zapišemo enačbo končnega elementa. Kaj zdaj naredimo? Tele enačbe med sabo seštejemo. Kako zdaj te enačbe med sabo seštejemo? V bistvu naredimo matriko vseh prostostnih stopenj. Koliko je vseh prostostnih stopenj? Tale problem ima 4 prostostne stopnje, se pravi, v vsakem vozlišču po en pomik. Se pravi, naredimo zdaj takole sistem 4x4, ker imamo 4 neznanke, 4 prostostne stopnje, se pravi, neznanke so te pomiki, U1, U2, U3, U4, enako
vektor desne strani. Se pravi, te enačbe bomo zdaj med sabo sešteli. Ker so E pa A za L za vse elemente enaki, lahko tole zdaj kar tole izpostavimo. Da bodo si moraži predstavljati. Se pravi, to bomo matrika 4x4. Malce tole matriko samo takole po členih dajmo, da si moraži predstavljali. Tole bo matrika sil, še matrika vektor sil, pa še vektor porazdeljenih obremenitev. Tako da smo si pripravili tako strukturo. V začetku naredimo v bistvu matriko ničle, tako da si predstavljamo, da tule noter so posod ničle in zdaj samo tele enačbe noter prištejemo. Kam prištejemo to enačbo, pogledamo, katero vozlišče ima, se pravi, tale enačba se nanaša na vozlišče 1 pa 2, kar pomeni, da se bo tule noter pojavila v prvi pa drugi vrstici, pri vozliščih 1 pa 2. Tale matrika, vozlišče 1 pa 2 se nanaša na prvi pa drugi stolpec, se pravi, se bo tale podmatrika prištela v tale predel tule noter. Pa dobimo 1, minus 1, minus 1, 1, posod so še vedno ničle in pa naprej prištejemo, se pravi prvo po drugo vrstico. Minus 1 od 1, 1, 2 od 1, pa še porazdeljena obremenitev. N0 L polovic, N0 L polovic. Premaknemo tole. Zdaj po istem kopitu prištejemo to matriko noter. Kam jo prištejemo? V vrstico od druga pa tretjega vozlišča, se pravi v drugo pa tretjo vrstico. Kam pride ta matrika, se pravi 2 pa 3 se nanašata na drug pa tretji stolpec. To pomeni, da jo tule noter zdaj prištejemo. Zdaj dobimo še tle plus 1, tle bo minus 1, minus 1, 1. Še tele osne sile prištejemo, se pravi tule bo minus N1 od 2, N2 od 2, pa še porazdeljeno obremenitev prištejemo, plus N0 L polovic, pa še tule N0 L polovic. In po istem kopitu prištejemo še enačbo tretjega elementa. V tretjo pa četrto vrstico, od tretjega pa četrtega vozlišča. Plus 1, 1, minus, minus 1, 1, minus na 1 od 3, na 2 od 3, porazdeljene obremenitve pa ni. Plus nič, pa tudi tule je nič. Tako, tule v tej matriki pa posod druge upoštevamo, da so ničle. Kaj se zdaj še izkaže? V splošnem je tudi tale postopek pisanja tega sistema enačb nekoliko krajši. Večkrat prestavimo gor. V splošnem, ko tole programiramo, kaj naredimo? Najprej zapišemo tole matriko, prav tako, kot smo prej pokazali. Za L, 1, minus 1, nič, nič, minus 1, se pravi, tole bo 2, minus 1, nič, nič, minus 1, 2, minus 1, nič, nič, minus 1, 1. Prav to dobimo, ko prištevamo, ko seštevamo med sabo enačbe končnih elementov. Je enako. Kaj naredimo s temule, z vektorjem sil? Tule enostavno samo pogledamo na to vozlišče, če se pojavi na tem vozlišču sila. Se pravi, na vozlišču 1 se pojavi sila, zato ker je vozlišče podprto, in enostavno samo napišemo sila, recimo RA. Tule pogledaš v vozlišče 2, če se tule ne pojavi sile, tule napišemo nič. Nič. Zakaj? Kaj se izkaže? Iz pogojev prehoda se izkaže, da je ravno razlika teh dveh sil enaka zunanji sili. Se pravi, ta postopek kar preskočimo, pa napišemo, če tule ni sile, je tule nič. Idemo naprej. Na vozlišču 3 je sila, ki kaže v smeri, globalen koordinatni sistem bi bil takole. Če kaže v smeri x, je tale plus, se pravi, tole pri U3 napišemo enostavno samo F. Iz pogojev prehoda se izkaže, da je razlika teh dveh sil vozličnih od posameznega končnega elementa enaka sili na tem vozlišču. In enako za četrto vozlišče, tule pogledamo, v četrtem vozlišču, če se pojavi sila, se kaže v smeri x, je F. Takole. Plus, tule pa spet moramo tole sešteti, se pravi, element 1, porazdeljeno obremenitev gre pol v 1, v tem primeru pol v drugo vozlišče, pa plus ko naprej element 2, element 3 pa nima porazdeljene obremenitve. Taka je splošna procedura končnih elementov. Končne elemente med sabo seštejemo, tule v tem vektorju
sil upoštevamo samo tiste sile, ki se na vozliščih pojavijo, pa člen porazdeljene obremenitve. Nazadnje upoštevamo še robne pogoje, kar moramo še upoštevati. Pomik v točki 1 bo enak 0. Tale pomik bomo pa še upoštevali, ko bomo programirali, da je enak 0. Če te dva vektorja gledamo, te dva sta med sabo vedno komplementarna. To, kar tule poznamo, to tu ne poznamo in obratno. Zdaj, ko bomo še tole programirati, bomo naredili matrike pa vektorje ničel. Tale člen, tole matriko bomo označili recimo k E krat vektor pomikov je enako, recimo, vektor F bomo dali F plus vektor sil zaradi N-ja. Tako, FF je tale člen, FN pa tale.